predvsem iz Slovenije, mali narod, 2 milijona, šele dobrih 30 let samostojna država in kot Slovenec vem, kaj so naše obsesije. Radi se predstavimo kot mala država, ampak z veliko duhovno močjo, država, ki ima nekaj za povedati vsemu svetu. A imamo res to za povedati? Poglejmo našo literaturo. Pesniki, a s tem so težave. Moja teza je, ni etničnega čiščenja brez pesnikov. Pisatli, ne vem, če smo kaj posebnega Slovenci. Za mene se resna narodna literatura začne, ko ima neka nacija dobro žanrsko literaturo. Moj model so kriminalni romani. Tukaj šele zdaj se prebujamo Slovenci. Kaj pa je vsem zanimivo na Sloveniji? To, da smo v nekem izjemnem položaju. Smo obdani z veliko večjo gmoto 3 drugih skupin. Na zahodu Italijani, romanski narodi, ki so seveda skozi pritiskali na nas, na severu Avstrija, Nemčija, Germani in iz vzhoda drugi Slovani. To je dolga zgodba, kako so nas vsi hoteli požreti, ampak smo nekako obstali. Bili smo do leta 90 posebna komunistična država. Bila je še vedno totalitarna, ampak meje proti zahodu so bile bolj ali manj popolnoma odprte. Po eni strani nismo imeli nobenih iluzij o socializmu. Hkrati pa nismo imeli prevelikih iluzij o zahodu. Navidezno smo danes v isti napetosti. Rusija hoče nek nov ruski imperij, Zahod se baha, da je vrhunec liberalne demokracije, ampak, čeprav smo načelno na strani liberalne demokracije, mi Slovenci zelo dobro vidimo, da so tudi nemiri v zahodni demokraciji, recimo rumeni jopiči v Franciji, nemiri demonstracije v Nemčiji, Angliji, ki izražajo nelagodje v sami liberalni demokraciji, kot smo jo poznali. To je zelo nevaren trenutek, ker po eni strani je lahko to način, kako se odpre neka nova pot v bolj demokratično družbo. Po drugi strani pa lahko tudi desnopopulistične sile ta prostor zauzamejo. Mi smo bili vedno vmes in tudi danes, ko se moramo boriti za demokracijo, vidimo, da demokracija ni dovolj močna za soočenje z izzivi, ki jih imamo danes. Globalno segrevanje, vojne nevarnosti, imigranti in tako naprej. Treba bo poiskati nekaj novega. Če pomislite na nas, na Slovenijo, pomislite na to, če ste iz Zahodne Evrope, tudi vi ne veste, kam zdaj. Borite se za liberal demokracijo, hkrati pa se morate na tihem zavedati, da to ne deluje več. Tukaj vam mogoče imamo kaj za povedati.